Dobar večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in dragi prijatelji oddaje Po domače. Ansambel Igor in Zlati zvoki letos praznuje 30. obletnico delovanja. Proslavil jo bo s koncerti v Sloveniji in tujini, predstavil bo svoje najnovejše uspešnice, pa tudi tiste največje. V program bodo člani skupine vpletli nekaj šaljivih točk, spoznali bomo njihove skrite talente in slišali bomo zanimive zgodbe, pa tudi anekdote iz 30-letne zgodovine ansambla. Povabilo na ta dogodek, ki bo osrednji tudi v naših krajih, še sledi. Zdaj pa v našem studiju z veseljem pozdravlja Igorja Podpečana. Igor, pozdravljeni. Zdravo, lep pozdrav. 30 let delovanja v lastnem ansamblu je za vami, ampak vaša glasbena pot pa sega še bolj nazaj. Dokot segajo vaši glasbeni spomini? No, ravno pred kratkim sem delal malo rezime svoje glasbene dejavnosti. No, prvi nastop je bil v mali šoli, mislim tak, s harmoniko, sicer diatonično takrat, ob zaključku male šole. Kasneje pa veliko veselja, vse tam nekje do 10. leta, ko sem se upisal v glasbeno šolo, so me starši upisali še takrat na Ravnah na Koroškem, klavirsko harmoniko, potem smo se priselili v Slovenj Gradec, tam sem dokončal nižjo glasbeno za harmoniko, se upisal za pozavno. Pozavna je bila tista, ki me je navdušila, da sem nadaljeval šolanje na srednji glasbeni šoli. V Mariboru malo sem se spogledoval z džezom, pa eno leto bil na Gradcu, potem Akademije za glasbo. To je, kar se tiče moje glasbene izobrazbe. Vse drugo so bili pa seveda razni nastopi z raznimi glasbenimi skupinami, pa recimo z tisto za mene najbolj imenitno in legendarno ansambl bratov Avsenik. Koliko glasbil in katera so na vašem repertoarju, da jih obvladate za igranje? Jaz mislim, da je to kar zelo podobno, kakor kot recimo znanje jezikov, ne, pasivno, aktivno. No, aktivno, recimo, dajmo reči, pozavna, bariton, harmonika, zdaj, klavijature, klavir, to je malo bolj pasivno že. Potem so kakšne orglice, kontrabas, bas kitara, no, to sem tudi kar pogosto igral. Pa še kaj bi bilo, pa se ne spomnim trenutno. Če imate pred očmi nekoga, ki si želi uspeti v glasbi in če pogledava razmerje talent in pridnost, kaj bi vi rekli? Kakšno je razmerje v praksi, če izhajate iz sebe? Jaz mislim, da mora biti ravno vsakega nekaj. Mislim, da smo na 50-50. Talenta mora biti kar dovolj. No? Jaz mislim, da so se talenti po domače rečeno prešlepali tudi z malo manj vaje, pa tisti, ki so bili zelo pridni, pa malo manj talenti so se mogoče morali malo več namučiti. Jaz bi rekel, ena zdrava sredina vsakega mora biti. Ste imeli tudi v družini glasbo že od prednikov položeno v zibavko ali ste vi orali ledino v vašem sorodstvu? Predvsem po očetovi strani so bili kar nadarjeni, se pravi bratje, ampak družina je bila, to je bila revna kmečka družina, in niso imeli možnosti glasbene izobrazbe. Razen najmlajši očetov brat je hodil pol leta v glasbeno šolo za klarinet, pa je izreden talent bil in profesor pa ni imel ne vem koliko časa glih za njega, pa je kar sam si kupil par šol in je vrhunsko vlado, tudi jazz je super igral. To je, in on me tudi naučil, ker je tudi tak multi-instrumentalist me naučil osnovnih prijemov na diatonični harmoniki, tistih, da sem lahko igral na zaključku glasbene te šole. No. Najin pogovor bo danes... Osnovne šole, pardon, male šole. Najin pogovor bo danes ves čas spremljala vaša glasba, tako ali drugače, in prva pesem je pred nami.
Igor, ansambl, ki ste ga ustanovili in v katerega ste vključili tudi svoje ime, Igor in Zlati zvoki, je začel delovati v začetku 90-ih let. Leta 92, če sva natančna, ker letos praznujete 30-letnico. Kakšni so spomini na tiste čase? Kakšni so bili časi za ustanovitev skupin in kako ste se vi takrat spoprijemali s tem? Spomnim se, da je bil to čas, oziroma zlati časi so bili za to vrstne zasedbe, za kvintetovske v Sloveniji. Bil je čas, ko je bil še čas za glasbo, se pravi ne za hiperprodukcijo posnetkov, pa čim hitrejšo glasbo, pa čim bolj takšne tekste, recimo na robu, če se prav razumemo. Mislim, da je bilo vseeno čas namenjen recimo glasbi, no. Tako da se dalo tudi vsesti pa poslušati. Zdaj je pa to, ta glasba postala bolj žur glasba. No. Imeli smo najprej studijsko zasedbo, najprej je bil studio Zlati zvoki, ki sva ga ustanovila skupaj s kolegom Brankom Janom. Posledično pa je seveda nastala želja, da bi se začelo še kaj snemati, lastne skladbe, ampak ker je bilo treba poskusiti, je bila najprej studijska zasedba, katere so sodelovali tudi znane pevke, sta bili od Avsenikov, Joži Kališnik, Jožica Svete, pa še nekaj drugih znanih glasbenikov. Koliko so vam izkušnje odprej pomagale pri tej novi zgodbi, pri lastnem ansamblu? Imel sem zelo dragocene izkušnje. Torej, pri Avsenikih sem pridobil veliko. Kasneje sem še igral 2 leti v Avstriji pred ustanovitvijo mojega ansambla. Tudi to je bilo kar dobrodošlo. Tudi, recimo, pridobil sem na znanju nemškega jezika, ki ga je potrebno znati, če igramo v tujini, pa kaj povedati. Tako da vse vrste izkušenj sem pridobil do leta 92. Omenili ste zametke svojega ansambla. Kako ste pa sestavljali zasedbo? Ste bili to prijatelji že odprej? Ste iskali nove moči? In kako se je ta zasedba, tista prvotna skozi čas, spreminjala, dopolnjevala? Kako bi naredili pregled čez to delovanje? No, se pravi, prvi pridruženi član je bil Branko Jan, ki je z mano bil pri ansamblu 27 let. Potem pa smo iskali glasbenike, mislim, da jih je bilo nekaj več, mogoče iz Zasavja na samem začetku, potem pa, ko smo začeli igrati, pa ko se je tudi začelo malo torej, če je studijska zasedba, se ve, v studiju posnamemo, če pa veselica, je pa treba imeti vaje, pa je treba kaj več delati, pa tudi kakšen kilometer več narediti. No, potem pa so se mogoče malo spremenile razmere glede članstva. Ampak tako je, ne? Če je ansambl amaterski, to pomeni, da morajo imeti vsi dovolj časa, kateremu se je mogoče kaj zalomilo, če je začel kaj na novo, recimo druga služba ali pa karkoli, pa se je tudi članstvo kaj malo spremenilo vmes. Imate pa tudi pevko, ki je krasna, njen vokal je tak, ki bi ga vsi radi imeli in ga spoštujejo daleč naokrog, to je pa tudi sreča, kaj ne? No, Jelka pa že kar nekaj časa pri nas, skoraj od začetka, recimo tam nekje leto 96-97 je prišla. No, všeč mi je, da ni obremenjena z pevkami, ki so do takrat recimo bile zelo spoštovane in cenjene, ampak je imela ta svoj pogled na glasbo, pa glede na to, kakšnega imam, kak pogled na glasbo imam jaz, je ta kombinacija kar dobro uspela in nastalo veliko lepih skladb, ki jih je izvrstno zapela. In ena izmed njih tudi v naši oddaji Po domače.
Igor, skupina je v vseh teh 30 letih, sem si kar zapisal, izdala 25 albumov. Številka je ogromna. Kaj šele, koliko truda in časa in dela stoji za tem. V Sloveniji toliko, pa 17 na nemškem govornem področju, 10 za nemško govorno področje. Številke so take, da si sploh ne moremo zamisliti. Če pogledate nazaj, kako so te pesmi nastajale? Kdaj ste vse to počeli? Kakšna je bila vizija? Je to nastajalo spontano? Je to nastajalo načrtovano? Kako se je ta zbirka polnila skozi čas? No, v tem vprašanju so se mi porajali številni odgovori. Prva stvar, ki je, ko sem pisal material za našo prvo kaseto, še takrat naš Ata Nico Pata, sem napisal vse tako rekoč iz glave, se pravi brez pomoči klavirja in drugih inštrumentov, seveda še na roko napisane note. Tudi veliko se nisem zmotil, v glavi sem imel vizijo, kako bi naj to izgledalo, podelil note s studijskim glasbenikom in posneli smo. Če gledamo zdajšnje stanje, pišem na računalnik že kar veliko let in je veliko stvari, ki jih je treba potem na vajah testirati, se pravi, zdaj je manj fiksna glasbena ideja, aha, ker je možno na računalnik se skopirati, zbrisati, ono tretje, pač napišem več variant in tako potem kaj brišemo in šele kasneje pridemo do končne glasbene oblike. Kar se tiče idej za skladbe, mislim, da številne zgodbe je napisalo tudi življenje ali pa dogodki, da se nam je kaj pripetilo ali pa slučajno, da si videl, da je nekdo vesel ali pa da je kakšna socialna problematika, da si kaj tudi v novicah prebral, marsikaj nas je vzpodbudilo ali pa recimo naš član, ki prihaja iz Kanade, pomisliš tako je na Ameriko in nastala skladba Cowboy Joe. Ali recimo lep dopust na Bledu, pa so nastali Labodi na Blejskem jezeru in podobno. Glasbenikom gotovo veliko pomeni, če njihove pesmi poslušalci ljudje sprejmejo, da jih znajo, da jim radi prisluhnejo, da si jih izberejo ob določenih priložnostih. Kaj pa nagrade? Dobili ste zlato kaseto, platinasto ploščo, imeli ste valček leta in še mnogo drugih nagrad. Kaj pa te zunanje spodbude pomenijo glasbenikom, vam osebno na primer? No, meni je kar veliko pomenilo, da smo določen album dobro prodali, ampak to so zdaj časi, ko ne moremo več v prodaji in platinastih priznanjih sploh govoriti, ker se je vse preneslo na internet ali pa na digitalne vsebine, tako da to lepe zgodbe še iz preteklosti oziroma iz zgodovine. Mi pa veliko pomeni, če mi kaj pišejo ljubitelji glasbe, katera skladba jim je všeč, ali pa, da se ta skladba neka dotična, da se veliko krat zavrti na radijskih valovih ali pa v televizijskem programu. Hvala Bogu, obstaja kar nekaj televizijskih postaj, ki predvajajo domačo glasbo. Mislim, da je bilo nekaj časa bila luknja, kakšnih 10-15 let nazaj, zdaj pa je to kar zelo bogato izpolnjeno. Malo glasbe si bova privoščila, potem pa nadaljujeva z zanimivimi spomini. Vabljeni na jubilejni koncert ob 30-letnici ansambla Igor in Zlati zvoki. V četrtek, 1. septembra ob 19. uri v poletnem gledališču Studenec. Gostje, štirje Kovači in Modrijani, voditelj Boštjan Romih. Vstopnice na spletni strani studenec.net, uro in pol pred koncertom in na telefonski številki 051-614-141. Igor, če gledate svoje izdelke izpred 30, 20, 10 let in te zdaj,
ali obstajajo kakšne razlike? Ste enako zadovoljni s tistimi pesmimi, ki so nastale zgodaj, vmes, zdaj? Se da sploh primerjati, ali je vsaka pesem, vsako obdobje unikatno poglavje zase in teh primerjav ni mogoče podati? Dobro vprašanje. Prvi albumi so bili narejeni zelo precizno, zelo študiozno, vsak detalj je bil upoštevan, ideja tudi. Zelo veliko časa smo si vzeli za nastanek posnetka. Se mi zdi, da je bilo včasih tudi več časa za ustvarjanje, da je tempo življenja zdaj tak, da tega ni možno. Ne? Pa če pogledam zdajšnje čase, ni veliko časa, vsi imamo neke določene skrbi, služba, malo časa in je treba stvari hitro posneti. Tudi snemanje, računalniška tehnika ti omogoča, se bomo pa malo intonacijo popravili, pa kakšne ritmične zamike ali pa kaj podobnega, kar včasih ni bilo možno. Pa tudi format snemanja je bil včasih magnetofonski trak, ki ima veliko lepši zvok kot to, kar se pač sedaj, ko se digitalno snema, je pač malo trši zvok. Tako da lahko rečem, da je prej mi bilo bolj všeč, pa tudi posnetki se mi bolj dopadejo. Če se malo sprehodite po svoji 30-letni zgodovini, če govoriva o vašem ansamblu, kateri spomini vam priurejo na dan? Kaj je tisto, česar se spomnite v vseh teh letih, da izstopa od preostalega spontanega dogajanja? No, vsekakor je bil zanimiv dogodek na slovenski polki in Valčko, takrat, ko smo zmagali z Valčkom Zlatolaska, to je bilo leta 1998, ko je prišlo do zmešnjave pri televotingu in razglasitvi zmagovalca. In vse skupaj je bilo zelo adrenalinsko, tega se zelo dobro spomnim. Zelo dobro se spomnim tudi prireditve v Avstriji, Oberkrajner Award. Všeč mi je, da zelo cenijo slovensko narodno zabavno glasbo in s ponosom smo predstavljali Slovenijo in seveda našo glasbo. V spominu imam tudi recimo kakšno lepo izvedbo, tudi na nemškem gornem področju v slovenščini, pa kakšne solze v očeh. Mogoče oni, se pravi, publika nemškega gornega področja bolj doživeto spremlja naše izvedbe, ker so sami, Germani so pač po naravi mogoče malo bolj trdi in ta slovansko, ne vem, kakšna mešanica smo mi, mislim, da jim res veliko dano. Malo glasbe spet in se vrnemo nazaj. Igor, prej ste omenjali nastopanje v tujini. Ogromno nastopov, ogromno prireditev je bilo zunaj naših meja, ogromno tudi pri nas. V čem so podobnosti, razlike? Kaj je tisto, kar vam je všeč drugod? Kaj je tisto, kar vam je všeč tukaj, pa tega drugod nimajo? Všeč mi je, da publika na nemškem gornem področju, da to glasbo izredno cenijo in da tudi v vse teh letih niso spremenili videnja te glasbe ali podnosa do te glasbe. Pri nas je pa ta glasba zelo spremenila, spravo tiste bolj tradicionalne oblike je prešla v pop obliko. Tudi kvintetovske zasedbe niso tako priljubljene kot mogoče skupine z diatonično harmoniko, to se je zelo spremenilo. In tudi, kar se tiče samega glasbenega, recimo tempa, recimo hitrost igranja, se zdaj zelo na hitro igra, pa se je vse bolj instant. Recimo, na oni strani meje so še vedno pristaši tako, kot je bilo je najlepše. Ne? Zelo zanimivo je to doživljati, no, na nastopih ali pri nas ali v tujini.
Vsak glasbenik se verjetno hote ali ne hote tudi malo primerja z drugimi, jih ocenjuje vsaj z enim ušesom, pa komentira, ugotavlja, kaj je dobrega, kaj bi mogoče lahko vnesel v svojo prakso. Če vi pogledate svojega zornega kota, spremljate slovensko pa tudi tujo glasbeno sceno in kaka bi bila vaša ocena, komentar, tak splošen, pavšalen najprej? Ja, zdaj, če govorim za sebe, vsekakor sem bil kot mladenič cepljen za Avsenikovo glasbo, tudi za glasbo Alpskega kvinteta, pa tudi z tradicionalno jazz glasbo. No, vse to sem jaz poskušal prenesti na svojo glasbo, na to, kar sem delal. V kasnejšnjih letih sem mogoče poskušal biti čim bolj samo svoj in lahko rečem, da je nekaj skladb res unikatnih, pa tudi jih kar radi poslušajo. Kar se tiče same glasbene izvedbe, sem bil tudi obremenjen kot mladenič z vzorniki, pa poskušaš v zrelejših letih biti čim bolj samo svoj oziroma svoj unikat. Imamo ogromno glasbenikov, ki so samouki, vi imate tudi glasbeno izobrazbo. Kje so vaše prednosti, če lahko tako rečeva, v primerjavi s tistimi, ki glasbene izobrazbe v osnovi nimajo? Zdaj, človek ne ve, kaj je boljše. Včasih je boljše, da je občutek za to glasbo. To je zvrst glasbe, ki je na nek način ima ljudske elemente, krati pa je treba kvalitetno izvesti. Zdaj, ali pa z drugimi besedami. Meni več pomeni, recimo, če bi rekel, nekdo igra trobento, da se je, bi je sam naučil, pa mogoče, da je še malo glasbene šole videl, kot pa nekdo, ki ima diplomo na visokošolske izobrazbe, pa nima občutka za glasbo. Ne? Se pravi, pri tej glasbi je zelo pomemben občutek. 30 let vašega ansambla, to je ena taka zelo spoštljiva doba. Ni malo, ni 60, pa vendarle. Bi v teh letih, če se ozrete nazaj, naredili kaj drugače? Bi delali z manjšo, večjo intenziteto? Bi poskušali več doživeti, manj? Ali ste zadovoljni s tem, kar je bilo? Glede na veliko dela, ki sem ga poleg tega opravljal, bi bilo nemogoče. Bi se moral verjetno odločiti, da grem po profesionalni poti, kar se ansambla tiče, pa bi probal iti bolj na veliko. No. Ampak ansambl Igor in Zlati zvok je bil vedno za hobi, vedno smo nekako stremeli k temu, da ne igramo ne preveč, pa ne premalo, pa da ko pridemo skupaj, da se imamo fajn. In to je to. Tako se bomo imeli tudi mi ob poslušanju naslednje skladbe. Igor, malo prej sem omenil vašo 30-letnico, sprehodila sva se po spominih, govorila sva o tem, kaj je bilo in čas je, da poveva tudi, kaj se napoveduje. Že v kratkem, zelo v kratkem, boste 30-letnico zaznamovali s prireditvijo, ki sem jo nakazal že na začetku najinega pogovora, v Studencu pri Domžalah. Kdaj bo to, kako ste si jo zamislili, povabilo na? Torej, koncert ob naši obletnici bo 1. septembra, v četrtek, ne bo pomote, ob 19. uri. Poletno gledališče Studenc je sijajen ambijent, ki obratuje tudi, če dežuje, tako da ni problema. Kar se tiče sodelujočih, sem povabil moje glasbene prijatelje, s katerimi sem na nek način povezan že iz prejšnjih let, sploh studijskih, kajti Modrijani so recimo prva skupina, ki so recimo gosti na koncertu, so skupina,
pri kateri sem sodeloval kot glasbeni producent prvih 5 albumov oziroma od njihovega samega začetka. In dokler niso postali silovito uspešni, kot so še sedaj. Pa 4 Kovači so tudi gostje, ki snemajo pri meni v studiu že čez 30 let. Pa vodil bo pa program Boštjan Romih, ki je pa tudi pri meni snemal v studiu zelo znano skladbo Zvon želja z ansamblom Tone Tarusa, tako da vsi so z mano kar nekako povezani. Kje lahko kupijo ljudje vstopnice za ta dogodek, ki bo 1. Septembra na Studencu? Zdaj, na številko zdaj na pamet žal ne bom vedel, sicer pa se kupijo lahko tam do 2 ure pred predstavo vstopnice ali pa na spletni strani www.3krat.studenec.net. Povabilo vsem gledalkam in gledalcem tudi na ta koncert. Še malo glasbe si bomo privoščili, potem pa imam prihranjenih še nekaj zanimivih vprašanj za nocojšnjega gosta. Vabljeni na jubilejni koncert ob 30-letnici ansambla Igor in Zlati zvoki. V četrtek, 1. Septembra ob 19. uri v poletnem gledališču Studenec. Gostje, 4 Kovači in Modrijani, voditelj Boštjan Romih. Vstopnice na spletni strani studenec.net, 1:30 pred koncertom in na telefonski številki 051-614-141. Igor, vi ste glasbenik v teoriji in v praksi. Kaj je tisto, kar pomaga ansamblu, da uspe? Prej ste omenili, da je zasedba Modrijani super priljubljena, pa še nekaj takih je, ki so vzcvetele, lahko rečemo, čez noč. Obstaja kak recept? Kaj je tisto, kar naj bi glasbenik imel v sebi, da ga ljudje sprejmejo, da ga sprejemajo, da to drži in da se začnejo odvijati lepe glasbene zgodbe? No, ko ste me vprašali tole, sem takoj pomislil na oddajo Slovenije ima talent. In tisti prvi občutek, ko nekdo pride na odar, pa že v prvih sekundah nekaj naredi. Mislim, da je to nekaj podobnega. To se začuti. Začutiš karizmo, začutiš neko izraznost in to zelo zgodaj. V parih sekundah ti je vse jasno. In to sem tudi začutil, če je prišla kdaj snemati kakšna skupina ali pa kakšen ansambl na vaje. In no, prav gotovo sem pri Modrijanih to začutil. No, in še kakšni skupini, ampak recimo Modrijani so konkreten primer tega. Vi ste, Igor, z glasbo povezani, lahko rečem, na vsakem koraku. Poleg delovanja v lastnem ansamblu, poleg založbe, ste tudi učitelj, pa bi mogoče še po tej strani izdala kako skrivnost vašega življenja. Kaj je tisto, kje si še služite kruh poleg glasbe, poleg tega, o čemer sva govorila do zdaj? Res je, da sem do pred 15 let nazaj je bil noč in dan v studiu in mogoče mi je to delo postalo že kar naporno, da sem si želel mogoče še kakšnih izzivov, pa glede na to, da sem tudi hodil v šolo za to, pa se je ravno ponudila priložnost, da bi poučeval nizka trobila. Najprej sem poučeval pozavno v Trbovljah, potem smo tole še malo razširili še na ostala nizka trobila. Potem je prišel v šolstvo, v javno šolstvo tudi v program za diatonično harmoniko. No, pri diatonični harmoniki sem sodeloval tudi kot založnik pri 3 učbenikih. Pa še pri enem priročniku, pa tudi notografijo sem delal za ta notni material. Tako da, evo, to je še pa tisto drugo. No.
Kakšne so pa vaše izkušnje pri prenašanju lastnega znanja na mlade rodove? Teorija govori o marsičem, da moramo imeti načelo primernosti, načelo načina, da moramo znati znanje, ki ga imamo, posredovati naprej na tak način, da ga tisti, ki ga sprejema, razume, da dohaja stvari. Kakšne so vaše izkušnje s tem? Pomembno je, da obstaja neka kemija med pedagogom pa učencem. Ne? Zdaj, če so starši upisali svojega otroka samo zato, da se bo nekaj naučil, pa da on niti ni bil zato, do tega gotovo ne bo prišlo. Ne? Se pravi, vse je pomembno. Ne? Rabimo, ko smo že pregovorila, pridnost, talent in pa interes za igranje določenega inštrumenta, pa tudi učitelj mora biti ta pravi, se pravi, da prepoznava v otroku veselje, interes in talent in če vse to poklopi, je rezultat super. Imate še dovolj izzivov na tem pedagoškem področju, dovolj elana, energije, da boste vzgojili še veliko glasbenih rodov na tem svojem glasbenem področju? No, prav gotovo. Ne? Z leti sem postal bolj učitelj, čeprav z eno nogo, še vedno producent in snemalec, ampak kot učitelj so izzivi še vedno. Če vidiš, če prepoznaš talent v učencu, daš res maksimum. Ne? Sicer pa seveda tudi so učenci, ki nimajo mogoče strašnega talenta, ampak ti je tudi izziv, da poskušiš narediti maksimum. Kaj pa vas kot človeka umiri, pomiri, sprosti? Kaj je tisto, kar vam pomaga pri obilici dela, pri natrpanem urniku, da najdete svoj jaz, da se spočijete, da naberete novo energijo zase? Ja, na prvem mestu počitek. Pravi, tudi če je 10 minut, samo da izklopiš recimo pa kakšne dihalne vaje, to je za mene zelo v redu. Ne? Sicer pa glasba je zanimiv, ne? Glasba je hkrati delo in počitek, ne? Tako da se prav veliko ne utrudim pri sami glasbi. Nocojšnji pogovor sem začel s 30. obletnico delovanja, ki jo boste proslavili na številne načine. Enega sva omenila, pa dajva ob koncu današnjega pogovora, današnje oddaje še enkrat vse povabiti na 30-letnico, ki se bo zgodila te dni. Kdaj, kje? Torej 30 let ansambla Igor in Zlati zvoki, poletno gledališče Studenec pri Moravčah ob 19. uri. Gostje so tudi štirje kovači, Modrijani, voditelj Boštjan Romih. Vstopnice se dajo dobiti na spletni strani www.studenec.net. Pa 2 ure pred predstavo. To je to. Naj nocojšnji pogovor sklenem s čestitkami za to obletnico, za 30-letnico, seveda z željami, da se ta glasbena tradicija pelje naprej, da bo nastalo še veliko novih projektov, še veliko novih pesmi, da bo za vsem tem stalo še veliko zadovoljnih poslušalcev. Vam veliko energije, veliko veselja še do tega dela in hvala za ta pogovor. Najlepša hvala za povabilo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa tudi hvala, ker ste bili v tem večeru skupaj z nami. Še ena pesem in povabljeni na koncert, pa tudi v družbo našega programa v naslednjih tednih. Vse dobro, hvala in glasbeni pozdrav do vseh vas.